To je tvoja slovenska doza interneta. Tokratnja oddaja je bila res peklenska za tekmovalce. In sicer, ker se še vedno niso losali Silva in Melite, so si zadali, da bodo na današnjem Nicivu vsi napadli prav njiju in ju s tem poskusili izločiti. In sicer je bil tokratni izziv dražba, kjer so morali pari oziroma dekleta stavljati, koliko denarja stavijo na določen predmet in komu ga podarijo, če dobijo stavo. S tem, ko nekomu podarijo, pa si določijo, da mora ravno on držati ta predmet do konca brez da ga odloži ali pa da mu pade. Tako so s pomočjo dražbe drug drugemu nalagali predmete in tisti, ki ni več moral držati, je bil poraženec. In to je bil ravno Silvo. Ampak ker je potem po ogledu posnetkov žirija ugotovila, da je prišlo dejansko do goljufije in to pomeni, da je en izmed sodelujočih pomagal drugemu pri predmeti in tako sta ta dva para, ki sta goljufala sedaj na vročem stolčku. Oziroma imata izziv ena na ena v naslednji oddaji. Tako se še vedno ne bodo losali Silva in Melite, kako zanimivo. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.